Zeleno manijo smo začeli ob 17. uri, ko smo na Prešernovem trgu začeli z zelenim fotonatečajem. Imeli smo 5 kategorij, vse so bile povezane z okoljsko tematiko, nato pa smo udeležence spustili, da so po Ljubljani poslikali svoje motive. Ob 19. smo se vsi ponovno zbrali v Kiberpipi, kjer smo pregledali fotografije in vmes so se udeleženci zabavali z zelenim kvizom. Zato smo razglasili rezultate zelenega kviza in rezultate fotonatečaja. Podelili smo nagrade, glavna nagrada je bil jezikovni tečaj, ki ga je poklanjal Zavod Šolt. Potem smo imeli še nagrade, ki jih je poklanjalo Ministrstvo za okolje in prostor. Po zaključeni podelitvi nagrad pa smo vsi skupaj odšli še na druženje. Koliko pa je bilo sodelujočih? Skupno število sodelujočih je bilo okrog 20 študentov. Na čem pa je temeljila potem tista nagradna slika, ki je zmagala v fotonatečaju? Izbor nagradne slike je temeljil predvsem na okoljski tematiki, je bilo vezano nekaj zelenega in pa na izvirnosti in svežini slike. So bili izvirni sodelujoči? Zelo izvirni, bolj kot smo pričakovali. Pa so sodelovali mladi, študentje bolj, starejši, mlajši? V glavnem so bili naši sodelujoči študenti, nekateri so bili člani organizacije AEŽ, nekateri pa tudi ne. Posebnost pri tem pa je bila tudi prijavnina. To so bile odpadne baterije, zdravila s pretečenim rokom. So jih dosti prinesli in kakšen je bil vaš namen s temi? S prijavnino smo želeli opozoriti predvsem na pravilno reciklažo določenih odpadkov, ki pač niso primerni, da se jih vrže kar vsak koža odpadke, ampak jih treba posebno reciklirati, ker lahko s tem zelo veliko prispevamo k okolju. Zato zdela se mi tudi dobra ideja, nekaj svežega, nekaj novega. Tekmovalci več ali manj so prinesli neke odpadke za reciklirati, sicer bolj simbolični količini, ampak so prinesli, smo tudi sami poskrbeli, da so bili pravilno odloženi potem.